Dobar dan, dobar večer vsem skupaj. Ljubiteljem poezije, predvsem pa seveda ljubiteljem pesnitev. In pred nami je pesnik, ki je zmogel napisati 44 tisoč verzov, česar doslej po znanih podatkih ni stvoril še noben svetovni pesnik. In to je Mahabharata. Dobro. Ampak ti si star 1000 let, to je bilo še prej. Ne? Ja. To je gotovo zadeva, ki nas postavlja v nek... V Guinnessovo knjigo rekordov. Ja, to itak. To še prima, to še prima. Ja. Ki nas postavlja tiste, ki pač poznamo problematiko epa in tudi tragedije, v nek nelagoden položaj. Zakaj? Zato, ker dejansko vsi tisti, ki smo študirali pri profesoru Cvirku, profesoru Pirjevcu, profesoru Kosu in še pri kom, smo bili podučeni, da sta tragedija in ep mrtvi zvrsti. Zvrsti, ki sta umrli že v antiki, da recimo najprej odmre ep in ga nadomesti tragedija in potem odmre tragedija in jo zamenja recimo grški roman, da se pa potem vsi poskusi v moderni Evropi, da bi se recimo antični ep obnovil, ne posrečijo, ne z renesančnim epom, ne z razsvetljenskim epom, ne z romantičnimi epskimi pesmitvami in tako dalje. Potem se pa znajde tu naš cenjeni kolega Novak, ki po smrti svojega očeta leta 92, še bolj pa po smrti svoje matere leta 2008, želi napisati epos. In ga tudi napiše v treh debelih knjigah. Hvala Bogu, so mu bogovi naklonili to moč, da je lahko dokončal takšno veličastno delo, polno truda, polno odrekanja, si lahko predstavljamo. Ampak tudi delo seveda, ki že od vsega začetka želi biti epos. In s tem polemiziram tako z Lukačem, če omenjam samo dva, recimo, najbolj slavna teoretika epa in Bahtino, kjer recimo Lukač jasno in glasno pove, da pač je antični ep odmrl, da je pripadal nekemu svetu, kjer, recimo, če navajam Lukača, je bila svetloba zvest enaka svetlobi v človekovih prsih, kjer so bila vsa pota jasna, zanesljiva in prehodna, kjer ni bilo nezanesljivih trenutkov, kjer je človek imel vsa vprašanja, na vsa vprašanja odgovoril naprej, kjer torej ni bilo nekih vprašanj, oziroma še celo tako pravi Lukač, da so si Grki, da so Grki dobivali odgovore, še preden so si zastavili vprašanje. Se pravi, to je neka epska situacija. Pri Bahtinu je zadeva podobna. Bahtin recimo govori, da pač ep pripada nekemu svetu, ki je starejši od knjige in pisave, da recimo govori o velikih dejanjih naših dedov in pradedov, predvsem pa seveda, da v epskih pesnitvah, v teh epskih junakih ali pri teh epskih junakih ne najdemo tako imenovane notranje pobude. Da so ti junaki zmeraj sami sebi enaki, če vzamem za primer Ahila, da torej pri Ahilu ni nikakršne razlike med Ahilom na začetku Iliade in Ahilom na koncu Iliade. Ne? Če seveda natančno beremo vse te tekste, vidimo, da to preprosto ne drži. In zato sem tudi sam čutil izredno nelagodje, ko sem bil povabljen, seveda zelo počaščen ob tem, pisanju spremne besede k temu epu, kjer sem si rekel, kako naj zdaj jaz napišem to spremno besedo k temu epu, če pa ne verjamem, da
da je ep mogoč v modernih časih. Če recimo, kako bi rekel, sledim tisti znani, znameniti Marksovi tezi iz uvoda v črte k kritiki politične ekonomije, mi smo to ne da še študirali, kaj ne da. Si tudi zapomnili, kar bo zdaj jasno. Ne? Da namreč Ahil s svincem in smrnikom ni več mogoč. Kako je zdaj s tem Ahilom, recimo, v Novakovem epu? Kdo je zdaj ta Ahil in kako zdaj razumeti tega Ahila, ki vendarle uporablja drugačno orožje, kot ga je uporabljal, recimo, Ahil pri Homerju? Kjer je govor o drugačni herojski etiki, kot jo poznamo pri Homerju. Ampak bolj, ko sem bral ta ep, in priznat moram, da sem Borisu večkrat rekel, da ne vem, kdaj je vse to napisal, ker jaz tega niti prebrati ne moram. Jaz skozi tako da to nekaj. Res imam dvojnika. Ja, najboljši. Zdaj je zelo nesrečen, ker če pi do dva, ne vem. Tako. Zato bi bilo recimo moje prvo vprašanje za Borisa, kako je s to njegovo tezo o odpočitem epu? Oziroma, da je ep pač seveda stoletja in stoletja počival in da je zdaj nenadoma s to njegovo veličastno pesnitvijo, obsežno pesnitvijo, v treh debelih knjigah, vstal od mrtvih. Torej, jaz moram najprej bi se rad zahvalil pač knjigarni filozofske fakultete, da je pripravila tudi ta sklepni pogovor, predstavitev tretje knjige epa, ki je šla pri založbi Goga, mehni, pogumni založbi, edini založbi, ki je imela pogum, da se je lotila tako norega projekta. To je seveda, kar vidite tukaj, seveda pesniška norost. Jaz drugače upam videti relativno normalen, ampak tukaj so seveda leta in leta dela. Zdaj, kar zadeva vprašanje, ki ga je kolega Janez, moj dragi, vseme zastavil, je seveda ključno. Tisto, kar meni veliko pomeni v njegovi spremni besedi, je komparativna analiza tega mojega besedila z velikimi klasiki verzne etike, s katerimi se pravzaprav jaz ne upam umetniško primere. Tudi zgodovinska situacija je seveda popolnoma drugačna. Jaz sem odraščal ob teh zgodbah in sem jih pravzaprav upijal že kot otrok, kot neko vrsto resnice. Tako da na začetku druge knjige Časa očetov je tudi med drugim spel o prvih pesnikih, kjer med drugim vzpostavljam dialog oziroma pišem Vergiliju in mu pravzaprav priznam, da ga nikoli nisem doživljal kot ime. Zame je bil važen Ene. In tudi pozneje, kada sem slišal v šoli, da je Eneido napisal Vergili, me zmeraj nekoliko presenetilo, da je pravzaprav Eneido sploh nekdo napisal in da ima ime. Do te mere sem jaz te zgodbe resno jemal, jih po notranju. Po drugi strani sem pa poslušal izjemno pozorno zgodbe svojega očeta, Anteja Novaka, preživelih prič druge svetovne vojne, njegova družina je bila v tej vojni zdesetkana in po drugi strani enako tudi zgodbe tet in stricov, stare mam, obeh pravzaprav starih mam, ene iz Maribora, velike,
pokončne, neskončno etične none, kot smo imenovali, in po drugi strani moje dolenske stare mame, Angele Lužar. In te zgodbe so bile zame ključnega pomena. Pripovedovali so jih na način, ki je bil izjemno impresiven in mi še zmeraj odmeva v ušesih, v notranjem posluhu. Tako da sem jaz pravzaprav prepričan, da vseh nas na nek način še zmeraj odzvanja spomin na pripovedovanje zgodb ob ognjišču v prazgodovinskih večerih, ko ni bilo umetnih luči in se je pravzaprav spomin prenašal ustno s pripovedovanjem zgodb in seveda pred izumom pisave je to pripovedovanje bilo nujno odvisno od ritma, ki je edini lahko seveda pripomogel k temu, da so si pripovedovalci zapomnili tisoče verz. Tako da to, kar sem jaz zdaj pravzaprav naredil s temi tremi knjigami, s temi 44 tisoč verzi, je, da sem pravzaprav ta prastari način pripovedovanja zgodb oživil, ker drugače pač zgodb pripovedovati ne znam. Snov teh treh knjig je nedvomno romaneskna. Če bi znal pisati romane, bi najbrž imeli, bi imele te knjige bistveno drugačno, prozno obliko. Poezija seveda ima določene omejitve, obenem podpira bistveno drugačen prostor, kot ga odpira roman. In tisto, kar je bil seveda največji problem, da končno odgovorim tudi na vprašanje, je vprašanje jezika, epike danes, nekaj stoletij potem, ko naj bi nastali sodeč po literarni vedi, ki tudi sam profesionalno pripadam, zadnji zgodovinsko relevantni epski teksti in to so baročni epi, to je seveda predvsem Miltonov Izgubljeni raj, Tasov Osvobojeni Jeruzalem in seveda še kaj bi se našlo. Ne? Tisto, kar je bil bistven problem, je bil problem jezika, kako pravzaprav pripovedovati zgodbe, in zajet v te prastari zvrsti pripovedovanja svet, ki je bistveno drugačen, ki je ne samo svet svinčenih krogel, za katere je Marx trdil, da ne sodijo v epiko in smodnika, ampak je seveda tudi svet računalnikov, digitalizacije, jedrskih bomb, ekoloških katastrof, kar vse pride do besede tudi v mojem epu. In jezik se mi odprl ob neki zbirki, ki sem jo naslovil MOM, mala osebna mitologija, ki je neke vrste prolegomena za ta ep, ko sem pravzaprav odkril, da lahko uporabim po eni strani najstrožje ritme in pesniške oblike, po drugi strani pa pripoveden ton, gosto metaforiko in najbolj natančne podatke, kot so datumi, naslovi, imena in da je skratka vse to možno združiti v enem in istem verzu, kitici, pesmi. To odkritje je bilo zame takrat izjemno pomembno. Vprašanje, ki se
tem najtesneje povezuje je vprašanje ritma. Ko sem začel pisati taj pred 25 leti, sem pravzaprav poskušal čim bolj metrično, natančno zajeti to zgodovinsko stvarnost. Nastale so nekatere pesmi, ki so bile čisto spodobne, nekatere so tudi vključene v sedanjo verzijo epa. Vendar sem ugotovil, da metrična neoporečnost svojo mehaniko ne ustreza duhu dobe. Bila je seveda potrebna iz mnemotehničnih razlogov v predzgodovinskih časih, porajanja epike. Medtem ko dan današnji ne funkcionira dobro, zato sem kot neko osnovo ogrodje vzel Dantejevsko Terza Rimo, sem pa jamski enajsterec ob recimo mnogih besedilih, ki so brezhibna, predvsem recimo v lirskih legah, refleksivnih legah, sem pa vers pogosto razširil na 13, 15, 17 zlogov, poigravo sem se z razporeditvijo Rim, Rime mestom opustu in upeljal v to strukturo tercin mnoge druge kitične pesemske oblike, tako da sem na nek način džezovsko variral in se prilagajal čustvenim ozračjem, naravi, situaciji, značajem likov in to mi je, moram reči, meni dajalo z velikim zadovoljstvom, ker se mi je med drugim zdelo, da gre za neko gibanje energije, za nek energetski tok, ki potem zmeraj znova najde različne načine, da se izrazi, teče, včasih usporedno v dveh stolpcih, celo v treh stolpcih se pesem zrcali, kot da govorijo različni glasovi ali pa da nek notranji glas odmeva, odgovarja, govori nekaj drugega kot tisti, v imenu katerega sem v tistem trenutku govoril, nek glavni tok pripovedi. Enako se je zgodilo celo z grafično podobo, predvsem v tretji knjigi, ki je postala pravzaprav zelo gibljiva, spremenljiva in pravzaprav izraža neko energijo tega teksta. Tisto, kar seveda je bil eden izmed največjih problemov, je bil seveda kako povedati tolike zgodbe. Nisem nameraval napisati tako obsežnega teksta. Na začetku sem sanjaril približno 7000 verzov, če mi to uspe, 7000 verzov, potem sem res car, zdaj je to seveda neprimerno obsežnejše besedilo in paradoks tega procesa pisanja je bil v tem, da sem se ves čas bal, da sem preveč gostobeseden, da je besedilo preobsežno, da ga je treba osredotočiti, črtati, čim bolj zbiti in čim bolj sem črtal in čim bolj sem poskušal to kondenzirati, tem bolj se je tekst razrašal, dokler nisem potem najprej seveda pri prvi knjigi ugotovil, da se dogaja nekaj nenavadnega, da pravzaprav ta tekst, ki se je razrašal, nenadoma pridobiva neko epsko širino, kot se temu reče, ki pravzaprav omogoča zelo široko panoramo, v kateri živijo zelo različni glasovi, ki govorijo sile različne življenjske zgodbe, mnoge so tragične, k sreči so tukaj tudi ironični, autoironični toni, so junaki, ki so klovni, je veliko smeha, upam veliko topline,
človeškosti, veliko ljubezenskih pesmi, recimo. Skratka, in s vsemi temi različnimi registri se je na ta način vzpostavila neka celota sveta, ki je pravzaprav epske. Se je pa to zgodilo intuitivno in sem pač tej intuiciji, temu telesnemu občutku sledil. Tudi zaradi tega, ker pravzaprav nisem imel nikakršnega modela, ki bi ga lahko posnel. Nedvomno sem zato tudi v teh treh knjigah zelo pogosto vzpostavil dialog z velikimi epskimi pesniki antike, srednjega veka do baroka. To je seveda v prvi vrsti Dante. Predvsem tretja knjiga je na Dantejevsko kompozicijo tudi naslonjena, obenem pa se mi zdi, da je najbolj izvirna in da ob tem dialogu z Dantejem upam, da pove nekaj ključnega tudi o našem času in predvsem seveda o 20. stoletju. Jezik mi je tukaj daroval rimo, ki je nosilna za celoten ep, to je rima Dante Ante. Mojem očetu je bilo ime Ante, ker je bil kot sin avstrijskega oficirja, ki so ga zaradi slovenofilstva nenehno transferirali iz vojašnice v vojašnico in je torej ta družina odraščanja otrok večinoma bivala v različnih vojaških kasarnah Dalmacije pred prvo svetovno vojno in na ta način se moj oče rodil v Dalmaciji in odtot dalmatinska hrvaška verzija imena Ante, kako seveda tudi nekatera druga hrvaška imena. Ta rima mi je dala neko temeljno, bom rekel, os knjige, po kateri je seveda postal Dante Alighieri moj pesniški oče in seveda moj biološki oče Ante je na ta način seveda postal, on je to seveda bil, veliki pesnik in prvi pripovedovalec zgodb. On je bil, da povem popolnoma po pravici, enako kakor tudi moja mama, Anica, oba sta bila neprimerno bolj nadarjena od mene. Jaz sem se od njih učil pisati, kako seveda tudi vseh teh sorodnikov, ki sem jih slišal, poslušal pripovedovati zgodbe. Jaz sem rad čepel pod mizo in to poslušal že pri starosti 3-4 let. In pravzaprav sem bil strani očeta popolnoma nedvomno programiran za to, da zapišem stvari, ki jih on pač ni mogel, v mladosti pisal, pozneje pa so ga vsi ti dramatični dogodki 20. stoletja odpeljali drugam, kar je ves čas konca dni zelo obžaloval. Zaradi tega je on mene pravzaprav pripravil do tega, da jaz prevzamem to dediščino in da te zgodbe pač povem, kar sem evo naredil in tukaj je pač ta moj dolg. Kar zadeva seveda druge pesnike, absolutno, da so izjemno pomembni zame, odmeva nedvomno Homer, po vrsti zadev, predvsem v drugi knjigi V času očetu je, to je najbolj epska med temi tremi knjigami, to je nedvomno epopeja partizanstva,
ki usod, sledi tudi usodi mojega očeta, prvih partizanov na Slovenskem, sledi usodi drugih članov družine, ki so potem bodi si padli v nemških zaporih, koncentracijskih taboriščih, bojnih poljih, ali pa so nekateri bili tudi likvidirani strani naših, kot se reče. Se pravi, da imam jaz to izkušnjo zgodovine z obeh strani, da tako rečem. In seveda je eno izmed ključnih vprašanj celotnega epa in predvsem te druge knjige Čas očetov, tudi vprašanje povojnih pobojov. To je vprašanje, ki se zastavi takoj na začetku te knjige, že v nekaterih pesmih prve knjige in se potem pravzaprav konča s tem, da pokleknem na enem izmed pokopališč po vojni pobitih. Prva knjiga je velikanski uvod, je pravzaprav geografija mojega sveta, moje nostalgije po krajih, kjer sem živel, ki sem jih na različnih potovanjih vdihaval, kjer so živeli moji predniki, sorodniki. In gre pravzaprav zelo po nekem naravnem vrstnem redu od morij, rek, jezer, gora, polj, dolin, gozdov, vasi, mest, ulic, hiš, vrtov, šol, gledališč, restauracij, koncertnih dvoran, plesnih dvoran, do seveda bolnišnic, zaporov, pokopališč in med vsemi temi kraji me peljejo različna prevozna sredstva, od otroških vozičkov, konj, koles, prek ladi, mimo grede, ni epov brez ladi in konj, tukaj je moj epov veliko ladi in konj, avtomobilov, letal, do metafizičnih prevoznih sredstev, kot je glasba, knjige, domišljija, svetloba in na koncu zgodovina in nad zgodovino zgodba. Zaradi tega, ker sem prepričan, da zgodovino ne doživljamo toliko skozi zgodovinske, zgodovinopisne zakonitosti, tako kot nam jih pripoveduje zgodovinopisje, ampak skozi zgodbe, ki jih poznamo, ki jih slišimo od svojih prednikov in jih potem prenašamo naprej. To so neki osnovni modeli, s katerimi se identificiramo in ki nam tudi povejo, kako nam naj pravzaprav živimo. Druga knjiga, kot rečeno, je najbolj epska, ni pa linearna, poteka v koncentričnih krogih. Tisto, kar je tukaj ključnega pomena, je, da poleg epopej, bitk, hudih spopadov, dramatičnih, tragičnih situacij, zapletov, strašnih smrti, so grozne stvari, ki se dogajajo, resnično grozne. Je tukaj tudi nek drug način čutenja, ki ga nosijo predvsem ženske in otroci, tudi starejši. In to je pravzaprav tisto, kar je nekdanja epika zanemarjala, kar se mi pa zdi na nek način večje junaštvo. Večje junaštvo tistih, ki v dramatičnih zgodovinskih situacijah
poskušajo rešiti svojo človečnost, pomaga drugim, kot tistih, ki imajo orožje in se lahko branijo, lahko seveda tudi ubijajo. Zato so recimo ravno te ženske razsežnosti tega epa za sporočilo ključne in prihajajo na dan v vseh treh knjigah, v tretji knjigi pa pravzaprav prevladajo. Tretja knjiga, Bivališče duš, je najbolj nenavadna, je na nek način metafizična, tudi religiozna, kolikor je to pač meni dano, kot človeku, ki pravzaprav nisem bil vzgojen v konfesionalnem smislu. Osnovno vprašanje pravzaprav je tukaj, kaj je duša, kako je možno, da mi tako natančno čutimo duše ljudi, ki so že zdavnaj telesno mrtvi, in ko dušo čutimo kot zelo bližnjo. Kje te duše bivajo, koliko časa, od kdaj, do kdaj. To so seveda religiozna vprašanja, vprašanja, ki se nam odprejo predvsem med vrati nepovrata, se pravi pred smrtjo, recimo pred smrtjo nam bližnjih, ljubih ljudi. Ko te stvari seveda zelo intenzivno čutimo in ta tretja knjiga je posvečena tem stanju. Celoten ep je pravzaprav ogromen dialog z mrtvimi in te stvari je kolega Rečko sjajno analiziral. On je največji strokovnjak za epiko, v svojih več knjigah je odlično razgrnil med drugim to, kako epika pomeni zmeraj vstop v svet mrtvih in seveda dialog živih z mrtvimi. Od Gilgameša, prvega nam znanega epa, prek seveda Odiseje, denimo, Danteja nedvomno in seveda mnogih drugih epov. Meni se to zgodi pravzaprav na začetku prve knjige v avstralski puščavi Pinnacles Desert, ki sem jo nekoč obiskal in kjer iz peska štrlijo visoki stebri, ki so daleč videti kot ruševine nekega starodavnega mesta in imajo neko nestvarno moč, ki sem jo začutil v nekem lepem večeru, ko sem se v pisateljski družbi z nekim džipom tja pripelil. Čutil to nekaj izjemno lepoto, bil sem ganjen, nisem vedel natančno zakaj, razen je bilo vse skupaj res prav skrajno lepo. Tisto noč sem potem sanjal svoja starša. Oče je bil takrat mrtv in smo se smejali. In naslednje jutro sem šele prebral, da imajo aborigini, avstralski domorodci, ta kraj za tempelj mrtvih. Ampak jaz sem to že vedel. Jaz sem zvedel iz sanj, ki so mi jih ti aborigini, ti duhovi podarili. To je zdaj začetek celote, recimo začetek prve knjige. Prvi svet postava. Svet je vse manjši, čas pa zdaj in vekomaj tiran razdalje. V
Po dolgih urah potovanja klaustrofobično letalo zaluča drobno ptičjo senco na obalo starih kraljev. Puščava ni praznina. Patchwork vseh barv je ogledalo vetrov. Vodič je rekel, da Evropa nima takih krajev, kakor je raj Avstralija. A ljubosumje me ni dalo miru in bleknem, raj je brez spomina. V nobenem raju ni preteklosti. Čakala me je preteklost lastnega srca. Avstralija je naš konec. Onstran je vse, brez konca in kraja. Na koncu konca rastejo kamniti stabri v srce neba. Iz peska srednje stvarno lepe, tihe, pisane puščave. Pinnacles desert. Ko so pred stoletji po plovbi brez sna, mornari prvič videli tek zvezdam naravnane glave, so mislili, da gre za zrušeni kamniti davni hram. Avanturisti. Mi pa zgolj turisti. Skozi nizke trave smo v objektiv lovili kenguruje. Prašen makadam nas je zapeljal v večerno zarjo, ki je kot nevesta raztrla mesečino nad razbeljenimi stabri. Tram vesolje. Bili smo sopotniki na ključje. Včasih gresta v štric usoda in prostost. Začutil sem pritisk pod rebri. Prihajal je po vseh prepotovanih in neznanih cestah, iz srede zemlje je izviral in se po kamnitih steblih in krhkih vejah mojih udov strmo dvigal v nebo. Kot bi bil na smrt hipnotiziran, kot bi me pretepli skrivnostni velikani, ki so oživeli. Zrak je bil srebro in čas neznansko star, starejši kakor plug in polje. Starejši kot pisava in kraljevega rodovnika drevo. Pračas, nezgodovinski, globlji, davno davan kot vesolje. Turisti smo stopili na nevaren kraj v kozmično oko. Navdajalo me je straho spoštovanje. V nočno olje potopljeni kipi so plesali svoj negibni ples. Natančno sem zaslutil, da ne smemo slo zahodne volje poseči vmes. Zaslišal sem šumenje, zvest in božji kres, da smo ljudje ta bitja krhkih, zlahka ranjenih teles, šibkejši in obenem toliko močnejši od sveta. Naslednje jutro sem prebral, da Avstralci domorodci res verjamejo, da gre za prepovedan kraj, za sveta tla, kjer se duhovi mrtvih zbirajo, vrh zemlje in neba. A to sem slutil tudi sam. Tisto noč sem v žareči luči lave prisanjal svoja mrtva starša. Jedli smo in pili, iz srca smo se smejali. Oživili so ju duhovi iz puščave, tam daleč, na koncu konca našega edinega sveta. Tretja knjiga se konča na severu. Vmes so mnoge dežele. Potovanje na sever je seveda neka vrsta metafore za poslednje ali predposlednje potovanje. Ta tretja knjiga se začne pravzaprav z istim variranim stavčnim vzorcem. Spev je vse daljši, jaz pa vse bolj šepam, šepetam te stihe. Ne vem, ali bom kdaj prispel do zadnje pike. Sled tropiči v sneg papirja naj označi smer, kamor tovorim tihe podobe vseh podedovanih dob in zgod, da jih zapičim v severni tečaj, magnetno os, platnice tretje knjige norosti. Hripa okličem sence duš, da jih čas ne izniči. Diham zrak mrtvih, jem jedilnik živih. Kruh, besede, fige. Iz Bruslja se letela na Norveško. Stara Luka Bergen.
Dan je bil kratek, a svetloba je cefrala dolgo zimo z gotovostjo do končne zmage. Težek dež je zlil velike gora okoli mesta, a najhujše je bilo že mimo. Sneg je kopnel, po vseh pobočjih se je dvigalo zelenje. Morje je v lijake fjorda pumpalo ogromno plimo. Hotel je bil zasidran v obali pristanišča. Trenje valo obzlizan kamion odmevalo v temno sobo in globlje samo najne premražene obleke. Klenje svetilk pod rjuhami dežja je utripalo kot tvoje drobno razgaljeno telo pod kapljami dotikov in jezikov. Nočni naliv je do bleščanja zloščil blatne čevlje mesta in zlikal sveže barve in oblike sukničev, livrej in mokrih hlač jutranjih hiš, hišic palač. Po ozkih cestah sva stopala, kot bi odkrivala skrivnostno znan muzej, kot da sem na tem kraju bivala nekoč v dobi sanj. Danes, kolikam verze, vem, da sva bila na meji mej, da je lepota prostor za prostost, onstran dejanj in razdejanj, na pragu potovanj na neznani in neznanski sever, kjer se sabljata led in sonce, večna noč pa žre od seve, da je lepota ščit, ki najbolj sije tam, kjer je vsega manj. Svetilniki so salutirali čez fjord deseči ladji, ki je s trobentanjem zapuščala med gore skrito luko in jadrnice so ozdravljale zastavami, paradi vlačilcev se je kapitan zahvalil z dolgo sklepno fugo, ki je odmevala nad vse bolj valovitimi vodami, z glasom zahvale in obljube, da se vidimo. Z osomko ranljivih in osamljenih mornarjev, ki se na smrt sami odpravljajo na jug, zahod, vzhod in sever, trgovat z neznanimi plemeni in osvajat svet, svet, ki se na rami neznanskega boga uspenje iz globin, ves tih in zlat in z milijardami pršečih kapljic spada spet nazaj iz leta 2015 v prvih 7 dni do vrat nepovrat. Tukaj se začne ladijsko potovanje, ki potem čedalje bolj pridobiva metafizične dimenzije. Ladja se izkaže za skladišče spomina človeške vrste, ker je spravljen tudi v svoj osebni spomin. Tukaj so neke paralele z Dantejem, tukaj se začne tudi to apokaliptično potovanje, ki gre potem od mitoloških zgodb o začetku sveta do pravzaprav katastrof, ki smo jim priče v teh dneh, tudi davi ali prečereši. Tako da pravzaprav se ladja izkaže zaplavajoči stolp vseh duš, živih in mrtvih. Druga knjiga pa se začne s istim stavčnim obratom na vlaku. Čas je vse krajši, pesem sa vse daljši neizbrisni dolg. Neskončne ure med nespečnostjo in blodnja kot naša stran od zgodbe, ki me piše umoreči mok. Med vekami in vekami obzorja le še droben trak. Spominjam se samo, kako sem na tržaškem kolodvoru jadrno zbežal iz vagona, tovora, smradu in srak in s težkim kovčkom, polnim knjig in listja, begal po prostoru, ki mi je bil na moč domač, a čudno razsvetljen. Z lestencev je lila bela zvezdna luč in budni slavci so v zboru zaškripali attenzione passeggeri per Firenze. Il rapido diretto parte subito dal numero uno. Komaj sem ga ujel in skočil gor med potujoče Nemce, tečnobno deco in italijanske mame. Polno luno, sopotnico shodnika, sem zaspan zamenjal za kupe. Ko je odprl vrata, je sprevodnik rekel, non ce nessuno. Saj me res ni bilo.
nisem imel vozovnice, srce mi je razbijalo na tračnicah in stara knjiga Dante komedija je iz rok padla v nekdanji čas. V večni zdaj, večni ekspres. Tukaj se pojavi Dante na tem vlaku in te podobe se potem v ključnih trenutkov tega epa spremenijo v neko mistično postavo, ki je tudi sam ne razumem najbolje in ki pravzaprav ima neke božje, božanske atribute, je obenem spomin, ima obrise mojega očeta, matere, otrok, starih staršev, Danteja, kapitana ladje in seveda nek pradavni telesni spomin na vse, kar se je dogajalo in seveda tudi na nek etični zakon, na neko postavo. V tej drugi knjigi se zelo hitro vlak začne spreminjati, zaide v podzemlje in tukaj se začne tudi te strašne zgodbe 20. stoletja. Pardon, sem preveč govoril. Ne, sem... Epsko. Dobro sem reč, da je epskega pesnika težko ustaviti, ne? In da se ga pravzaprav ne sme ustaviti, ne? Ko enkrat začne. Če se smem vrniti k tistemu, kar si povedal na začetku, ne? Da si pod mizo zvesto poslušal in pil te zgodbe, ki jih je pripravljal tvoj oče, tvoji sorodniki, tvoji bližnji in tako dalje. Ne? Tvoja pozicija je v bistvu zelo podobna poziciji recimo nekega Aesila, ki pravi, da je pobiral samo drobtinice z Homerjeve mize. Ne? Ampak odgovor na vse te zgodbe, ki si jih ti zapisal, je mogoče po mojem mnenju najti ravno v Aristotelovi poetiki, ker je Aristotel govori seveda, da poezija govori bolj o splošnem kot o posameznem in da je zato bližja filozofiji in bolj resnična od zgodovine. Se pravi, da ta tvoj binom, ta tvoja dvojica, ki jo razviješ v svojem epu, dvojica med zgodovinopisjem in zgodbovinopisjem, ki se mi bi sjajna rešitev, ne? Da je ta dvojica pravzaprav odgovor na to vprašanje, zakaj je recimo po tem tvojem epu, to je pravzaprav senzacionalno, ne? Posegajo tudi zgodovinari, ki bi lahko v vseh teh stvarih se poučili iz zgodovinskih knjig, ki vedno govorijo o tistem, kar se je zgodilo, ne pa o tistem, kar bi se lahko zgodilo. Ne? Ker ti se nenehno tudi sprašuješ, ali je to, kar jaz zdaj pišem, čisto res? Čeprav recimo to potrebuje z dokumenti, z vsemi mogočimi fakti in tako dalje, si pravzaprav v enaki poziciji kot recimo Homer, ki tudi jemlje iz izročila, ne? Posluša to izročilo, ga seveda v zadnjem trenutku zapiše, ne? In ustvari iz tega ep, ki je prišel do nas. Sicer o tem epu ne bi vedel nič. Ne? To je tudi problem pravzaprav vse epske poezije, da pravzaprav mi nimamo niti enega epa, ki ne bi bil ohranjen skozi pisavo, ker je nemogoče drugače ep ohraniti. Ne? To je zdaj ta paradoksalna situacija. Ne? Pisava nekaj ohranja, hkrati to izničuje, ker je ep vedno vezan na živo govorico, na kolektivno skušnjo in ker seveda naj bi ep vedno govoril tudi o problemih javnega. Ne? Tvoj ep pravzaprav aktualizira vse te probleme, o katerih sem zdaj govoril, tudi zaradi tega seveda, ker dejansko vzpostavljaš v tem svojem epu elemente zasebnega kot nekaj zelo bistvenega. Te zgodbe, ne, to zgodbovinopisje kot nekaj zelo bistvenega, kjer si dolžan v bistvu to zapisati, ker si to dolžan, tako kot je bil Homer to dolžan napraviti, ne, to zapisati, zato, da bi se to ohranilo, ne, potem pa na koncu, to je zelo jasno videti, ubiješ svojega očeta. Ko je to vse opravljeno. Se pravi, moje vprašanje bi bilo vendarle, ne, v tem smislu, ali je recimo to, da
Ep govori samo o javnem, kot govorita recimo Lukač in Bahtin. Ne? Če je ta teza resnična, ta teza seveda ni resnična, ne? Ker dejansko imamo v Iliadi, skozi celotno Iliado, zgodbo o Ahilu kot nečem zasebnem. Ahil v prvem spevu izstopi iz javnega in je zune območja javnega do tistega trenutka, ko ubijajo Patrokla. Ko znova stopi v območje javnega. Ne? Ko znova stopi v območje, recimo, bojevanja za Trojo. Ampak ta Ahil se hkrati tudi notranje transformira. Ne? To ni več isti Ahil. Govorim samo uprit tej tezi, da recimo vse te značilne definicije epov, kakršne poznamo, v bistvu ne držijo oziroma se naslanjajo na neko idealno epsko izročilo, ki ga mi ne poznamo. Mi vsi epske epe, ki jih poznamo, so seveda zapisani epi, od Gilga še naprej. Žal je tako. Ne? Obstaja ena krasna analiza epov, ki je Neda on objavila v zbirki Studia Humanitatis Marcela Detjena, iznajdba mitologije, ki seveda v bistvu se ukvarja tudi s tem vprašanjem zapisa mitov oziroma teh prvotnih zgodb. In Detjen trdi, da pravzaprav so te zgodbe, mitološke in te prvotne epe, zapisovali zadnji ljudje, ki so bili še v živem stiku z akterji teh dogodkov. Se pravi praviloma vnuki. In to je recimo tudi tretja moja tretja generacija. Ne? In to je seveda tudi moja izkušnja, ko sem bral to knjigo Detjenovo, sem bil sredi pisanja svojega epa in sem bil osupil, kako natančno me ta Marcel Detjen pozna, da točno pozna mojo situacijo recimo, in seveda vse stiske in radosti in strasti, ki me ženejo recimo pri tem in seveda dolžnost, dolg, ki me pri tem žene. In najbrž je res nekaj takega, najbrž ne le v zvezi z epiko seveda na izrazit način. In mene seveda veseli, da zgodovinarji berejo moj ep. Imel sem med drugim lani tudi neke nastope branja za občinstvo sestavljeno iz zgodovinarjev v Zgodovinskem muzeju Celje in tudi tukaj v tem našem ljubljanskem v Tivoliju. In so bili to, oba sta bila krasna literarna večera. Gre seveda za to prevalenco zgodbe nad zgodovino in seveda gre seveda tudi za to, da je da uradno zgodovinopisje ni zapisalo vse resnice o nekaterih ključnih dogodkih. Tako da seveda jaz to pač poskušam narediti s pesniško besedo. Taka je recimo tudi takista zgodbi recimo o obeh obsodbah na smrt, ki jo je moj oče doživel kot partizanski komandant in komisar, ko je bil v strani glavnega štaba, pač dvakrat obsojen na smrt. In te dve zgodbi sta ključne. Ena gotovo za njegovo življenje, etiko, druga je bila pa absolutno ključna za preživetje partizanskega gibanja. Prva zgodba je pač potekala tako, da v neki zelo težavni situaciji leta 42, ko je bil moj oče zadolžen za partizanske bolnišnice, so se prebijali skozi noč, dež, sneg in niso videli pred seboj pol metra.
in so se nenadoma začutil gnečo, je natipal pred sabo in nenadoma je zavohal drugačno italijansko uniformo in čelado. Italijanska vojska, dve kolone sta se pomešali in pač ni v tistih trenutkih, ki so bili zelo hitri, je šlo skozi glavo kaj narediti, streljac, bi se seveda vsi pobil, nož, pa seveda enako strašno krvavo, ampak seveda tisto, kar je bila ključna zadeva, je bila rešiti ranjence, ki so jih prevažali. In je potem uskliknul partizani levo, italijani desno. In je na to se oglasil italijanski komandante Nico Sisi, italijani je destra, partizani je sinistra. In sta se koloni ločili, nekaj so zalegli ob neki poti, v gozdu, in so potem začeli streljati, on je streljil eno kroglo, vrnila se ena krogla, dve krogli, enako kot ta dvojčka sta prišla nazaj, in streljil je tri so se vrnile, in s tem bi bilo te bitke pravzaprav konc. Ker v bistvu je bil vzpostavljen nek stik in ni šlo naprej, oni so mi pa seveda to nalogo poskrbeti za ranjence. V bistvu je bil zaradi tega obsojen na smrt zaradi defetizma in potem peljem to zgodbo naprej. Tukaj je Janez potem vzpostavil paralelo z Ahilom v šotoru, ki čaka na smrt. In ko ga je prišel vod pač izpelja to, likvidira, so ti partizani enostavno odložili orožje in se usedli zelo njega v šotor in čakali smrt, tudi oni. Ne. Vse se je na koncu srečno končalo samo z nekim, kot se mu je dogajalo, degradiranjem. Ne. In na koncu druge knjige, ne, to povežem pravzaprav sojenjem četverice, da pravzaprav zdravnica, ki je bila v tisti partizanski enoti, pride k mojemu očetu, ki je bil bolan dejansko od raka, bi moral iti v bolnišnico, ampak ni šel. Šel rajši v Mostec s Milanom Apihom govoriti na zborovanje zoper sojenje četverici. Ne? Tako te zgodbe potujejo pravzaprav skozi čas in tako sem jo jaz upesnil. Ne? Druga zgodba, ta prva zgodba je seveda se mi zdi zelo lepa. Ne? Kot je lepa zgodba, da je pisal služalje zaročenki nekega padlega italijanskega vojaka, katerega nahrbtnik je dobil in je naslov. V Neapelj je to napisal, iz partizanov pozval to pisal. Druga zgodba je imela zgodovinske razsežnosti, ampak je bila iz političnih razlogov zamolčana. Zgodba ima nekatere popolnoma osupljive in neverjetne razsežnosti in se pravzaprav začne v prvi knjigi z igranjem biljarda na Wolfovi ulici, kjer pravzaprav skupina mladih intelektualcev snuje časopis Mladina, ki ga na to partijski pravoverni veljaki ukinejo in igrajo ob enem biljard. Redakcija tega glasila osupljivega Mladina, ena
sama številka išla, so bili pač Škrlak, Albert Kos, tu je bil potem Dolar, Jaro Dolar, oče Mladena Dolarja in moj oče. In oni igrajo biljard. In obenem rečijo gesli. Jaz vam ne vem, če vam jaz to berem, ne, mislim, to je seveda sjajni intelektualci, ki so leta 33-34 protestirali zoper to, da medicinska fakulteta v Ljubljani ni sprejemala judovskih študentov, ki so takrat začeli prihajati iz vzhodne Evrope. Ne. In kričijo, ne, svoja gesla in potem se moj oče tega v roški ofenzivi, ker je bil komandant prvega bataljona Kočevskega odreda, spomni, da je to odmevanje bomb, mitraljiranje, to, kako so krogle se odbijale od sten, pobijale borce in tako naprej, ne? Da je vse to pravzaprav zelo pogobno biljarni igri in takrat pravzaprav pride na idejo, da bi pravzaprav bilo treba prebiti obroč na način biljarne krogle. V času očetu je na to ta bitka biljardne krogle podrobno opisana. To je bila edina enota v roški ofenzivi, ko je 90 tisoč italijanskih vojakov obkolilo približno 700 partizanov na Rogu in je glavni štab izdal porazno strahopetno povelje, naj se vsakdo reše in kako se ve in zna. To je bila edina enota, ki se je borila. Oče je bil komandant, naj so se gibali kot biljardna krogla in takoj, ko so naleteli na večjo koncentracijo Italijanov, so šli v drugo smer, streljali, legli, tekli kot biljardna krogla in na koncu dvakrat prebil broč in je bil zato pač obsojen na smrt. Tukaj recimo je potem objavljen dokument, ki priča recimo o tem, da se je partija zelo natančno zavedala, kaj se je takrat zgodilo. To je bil sožalni brzojav Ivana Mačka Matije, ki smo ga prijeli po očetovi smrti in ker pravzaprav prizna, da je bil to edini preboj fronte in rešitev partizanske vojske. Skratka, tukaj je dejansko epska snov. Ampak tisto, kar je neprimerno zame, potem bolj bistveno, so seveda, kot rečeno, druga junaštva, junaštvo žensk, junaštvo obeh babic, človečnost, recimo, ki pride do izraza v mnogih situacijah in seveda usoda otrok. In tukaj si upam reči, da ima ta ep zelo širok register od recimo tega epskega junaštva, recimo, ki ga je izkazala ta enota pod povestvom mojega očeta v roški ofenzivi. Pred kratkim sem to bral v Kočevju, ker je to popolnoma neznana snov.
In sem imel občutek, da pravzaprav vračam tem ljudem kočevanje njihovo zgodbo. Obenem, ko bi rekel, je tukaj med drugim, med mnogimi zgodbami, je tudi tragična zgodba kočevarjev, Nemcev. Malo znano je dejstvo, da je procentualno bilo med nemškimi kočevarji več partizanov kot recimo med slovenskim prebivalstvom. In moj oče pač je ustanovil tudi dva bataljona. Med vojno, ker je bil po materi pač po Nemc, popolnoma dvojezičen, in te zgodbe tudi zasleduje. Ne? So tragične. Eno teh bataljonov je bil na to četrti bataljon Cankarjeve brigade, ki je 9. maja 1945 ukorakal v Belo Ljubljano. Tukaj so seveda druge zgodbe. Tukaj recimo je dolenska zgodba. Zgodba recimo, ki je strašna in je pravzaprav na nek način izjemno lepa. In zadeva moje tete in mojo mate. To je recimo, da jo najdem, bilo je 20. stoletje, bila je prva strašna velika vojna in bil je kratek mir. In bila je druga, še strašnejša vojna in po vojni najstrašnejši mir in po vojni in po miru ta nemir, ki ga spravljam na papir. Prijatelj moj, po dolgem času se obračam na te s priporočilom. Ne poznam njegovega imena, tebi je nedvomno znano. Skrpo bom zaplate te zgodbe, da bi ne skopnela v zamok do plena pozabe. Bil je župnik v vasi Žalna na Dolenskem, organizator Bele garde. Sam, kot veš, izviram iz plemena, ki je bilo na partizanski strani. Same ženske, 9 sestra in en sam brat. Ko so Italijani postavili pred puške teto Milo, in se je sin Janezek prestrašen držo krila in je njen trebuh naznanil vojakom, da je 7 mesecev noseča in je sad zato zgubila, je v zadnjem hipu pritekel župnik in ke fate maledeti ustavil strelski vod. In ko so župnika prijeli partizani, so 3 lužarice, 3 moje tete med ofenzivo tekle skozi gost, čez drni strn, med pogorišči in šrapneli haubice, do skrivnega tabora, kjer so našle brata Janeza, kaj pa tu počnete, koze, ki jih je peljal do svaka Janeza, kaj pa tu počnete, babe, ki jih je peljal do mesta, kjer je stal župnik zvezanih oči pred puškami in predn so skočile lužarice, njihova telesa so ustavila puške in Janez je zakričal, nesrečniki, kaj pa počnete, ta župnik mi je rešil ženo, in tako so lužarice rešile žalskega župnika in tako so moje tete lahko po vojni stale pred ljudmi in jim gledale v oči in tako se jaz, prijatelj moj, po dolgem času spet obračam na te z molitvijo. Oprosti, ne poznam imena tega župnika, a tebi je nedvomno znano, kaj ti vidiš vse v dalji na nebu in v peklu človeških duš.
povabi ga na svojo desno stran, kajti ta tvoj ponižni služabnik je vreden, da stoji pred kraljem. Tukaj je potem pesem, kako je moja mama, recimo, preživela eno smrtno nevarno situacijo. Zahvaljujoč svoji lepoti. Moja mama je bila izjemno lepa ženska. Navzven in navznoter. Anica Ružar je bila mladenka osupljive lepote. Čiste poteze obraza je mehčal notranji odar čustev, ki je žarel skozi temne žive oči. Pogosto sem raziskoval ta lesk barv. Od daleč črne, od blizu pa prosojno zelene so bile prvotne oči mojega življenja. Te tople oči in polne ustnice so bile obrobljene z dolgimi, gostimi, črnimi, nakodranimi lasmi. Kot Rafaelova Madona je shodila med zarobljene obraze kmetov, a njihove vselej stisnjene pesti so se razprle v dlani o pogledu na nje. Med vojno sta jo starša poslala v Ljubljano, ker sta se bala za nje. Skrivala se je pri sestri Roži in hodila na učitelišče. Bila je odlična dijakinja. Rada je imela italijanščino. K najstrožji profesorici, ki jo je nastavila fašistična oblast, italijanki iz Milana, je hodila tudi na ure petja. Okoli Anice se je vrtel sošolec Lojze. Krožil je kot metulj okrog magnetičnega ognja. Spremljal jo vsak dan iz šole domov. Nekoč bil je večer, v zraku je ledela čudežno nestvarna luč in zemlja na šišenskih vrtovih je puhtela od pomladi, je nemir mladeniča porinil v poljub. Bila je presenečena. Zardel je, jo dlan potisnil veščič in pobegnil v večer. Ko je odšla Roža končno spat, je Anica ob sveči odprla in prebrala zveščič, rokopis, pesmi. Bila je zmedena. Je bilo podobno sreči ali nesreči to čudno čustvo, ki ga je prebrala. O ljubezni so pele te besede, še začetniško nerodne, a že ujeto v verige rim in ritma. Preveč resni so se izdeliti v skliki in mitične podobe Orfe in Euridike. Iz šole se je spomnila, to so soneti. In če se zaključni vers vsakega soneta ponovi kot uvodni vers naslednjega in je vseh sonetov ne več ne manj kot 15, je to sonetni venec. Prve črke vseh verzov zadnjega soneta, naslovljenega magistrale, so bile izpisane z rdečo tinto, lepopisno okrašene. Prebrala jih je navpično navzdol in zastalo je srce. Anici Lužarju. Ni vedela, kaj vsem tem čuti. Bilo je drugačno in strašno, vržena je bila iz svojega sveta, slutila je skrivnost na smrt nevarno in privlačno. Naslednji dan je šla v šolo, pred sestro je klinila hud glavobol. Ni zmogla, ni imela dovolj moči, da bi se soočila z njim. A ko se je čez dva dni le zbrala, je na vogalu tik pred šolo trčila oben. Iz oči v oči sta se gledala osuplo. Zastalo je srce. Bil je v uniformi. Lojze, kdaj si pa ti pri tabelih? Zagrabil jo je in jo porinil v prvo vežo, z dlanjo je preprečil krik. Tiho, Anica, čakajo na te. Kdo? Naši. Na črnem seznamu si. Vedo, da je tvoj brat Janez pri partizanih in tvoj svak Janez in tvoj svak Tone. Ne smeš v šolo nikdar več. Skri se. Če te ujamejo, povej, da me poznaš, naj me pokličejo pri šolo. V polmraku veže sta dolgo zrla drug od drugega čisto blizu. Ni je poljubil tako kot zadnjič, a na licu je čutila njegov bežan, pretrgan dih. Počakaj tukaj, da odidemo. Na to povedi z Bogom. Je rekel z Bogom ali z Bogom, se je pozneje pogosto spraševala. Lojze je stekel čez cesto svoji usodi naproti. Pridružil se je patrulji, ki je stala pred vhodom v šolo. Mladci so se važili, razkazovali orožje
legitimirali učenke in jih vabili na ples. Le Lojze je stal ob smrti, tih in sključen, ob strani, tih in sključen. Drugi so najstrožje salutirali učiteljici glasbe in italijanščine. Ni odzdravila. Anica je ni videla nikoli več. Šolski zvonec je dal znamenje za začetek pouka. Še par hitečih dijakin in patrulja je zdaj postavala brez dela. Dolgočasili so se. Ko je zazvonila druga ura, so se odpravili. Anica je skozi osko režo videla, kako se je Lojza zastrmel še zadnjič v vežo, kjer je paralizirana stala, skrita v poteni. Ni ga videla nikoli več. Nikoli več ni slišala ničesar o njem. Je živ in kje? Zakaj se je potem ne oglasi? Je padel, kdaj in kje in kako? Kadar se ga je v poznejših letih spomnila, je srce zalilo nekaj lepega in toplega in temnega. Do konca svojih dni v posebni skrinici hranila droben zveščič. Ko sem napisal cikl klasičnih sonetov o bosanski vojni, mi je pokazala venec z akrostihom, na ustnice je položila prst in zašepetala tiho. Imela je že 70 let in bila je še zmeraj tako lepa. Mnoge ženske je njihova lepota pogubila. Mojo mater je rešila. V tretji knjigi, to je seveda duša. Tukaj recimo pišem o svoji mami na popolnoma drugačen način. Recimo, po materini smrti sem ohranil nekaj njenih priljubljenih predmetov in oblačil. Kot bi se vračal k hrani, poduham včasih šal, kjer je ujeto še zmeraj njeno bistvo, vonj, duh, duša. Lisičja kučma mi prikliče leto, ko je mraz stirjal tak ukrep. Okušam specifični okus pradavne zime, ko je bil sneg visok do streh, spuščal sem se na sankar po strmini, nime sem kričal, ko me je ledena proga pognala z vrha vse do srha dna, ki me je čakal kot zamet snega, prijokal sem k mami, premražen do kosti šklepetajočih zobkov, ah, uboga živalca, je rekla mama, boli, boli, sem ji pokazal mrzle prstke, ki jih je utaknila o spomin v svoje goste kodraste lase, ki so jih brž ogreli, najtoplejša kapa za drobceno premraženo srce, najmehkejše rokavice za spomin, najlepša, najbolj dragocena volna, od katere je moja duša še zdaj, toliko let pozneje, polna, polna. Da bi smel mogoče postaviti samo še eno čist kratko vprašanje, ki zadeva tako imenovano herojsko etiko. Mi imamo v Homerevi Iliadi znamenit prizor, kjer se trije postranci pridejo na en način posloviti, hkrati pa tudi pogajati z Ahilom o tem, ali naj bi vstopil ponovno v boj ali ne. Ahil je bil med tem ves čas v osami in je v tej samoti doumel ali pa, kako bi rekel, ustvaril nek filozofski sistem, filozofski pogled na življenje, češ, da je v tem življenju tako, tako vse zaman, ker je na koncu
za vsakega posameznika samo smrt in da je zanj najbolje, da se ne vrne več v boj, ker je dejansko plačilo enako za tistega, ki recimo dezertira iz bojev, kot za tistega, ki se bori v prvih vrstah. Vse izenači smrt. In ti trije od poslanci seveda, pravi Homer, osupnejo v zaglušni tišini, ker je tudi Ahil izrekel to resnico o samem sebi, seveda, v heksametrih, ki so edinih heksametri z napako, med 15.000 heksametri v celotni Iliadi. Ta poraz, Ahilov osebni poraz, je videti seveda v situaciji, ki jo ti zelo natančno opišeš o prihodu partizanov v Ljubljano. In ko analiziraš položaj svojega očeta, intelektualca, ki je skušal natančno razumeti situacijo zmagovalcev in ki je skušal seveda iz te situacije napraviti tudi nekaj zase. Mogoče bi povedal nekaj besed še o tem, ker gre pravzaprav za herojsko etiko, ki je bila pri njem dejansko navzoča vse do konca, kjer kljub ognjenemu orožju, ki v bistvu ne dopušča tradicionalne herojske etike, ne, ustraja pri tem, da je treba ostati zvest samemu sebi. Zato ga tudi imenuješ bra-komunista. On je seveda nedvomno bil prakomunist do konca svojih dni. Je seveda tudi mene in nas je tako vzgal, bil je mene zelo kritičen. Najbrž je pa ta njegov prakomunizem bil edini način, kako je lahko pač vse žrtve v svoji družini upravičil. Kar zadeva recimo viteško etiko, solidarnosti, žrtvovanja za druge je bila pač značilna za celotno družino, tako za starejše, ki so bili pravzaprav meščani, kot za mlajše, ki so šli na levo in postali komunisti, da ne bo kakšnega nesporazuma, bili so levica, levice komunistične partije, ne. Nepopularno donosrečno, pa je absolutno res. Vse to je posledica nore drže starega očeta, ki je bil avstrijski oficir, na to bor za severno mejo, oficir stare jugoslovanske vojske in se je na to uprl srbskim generalom. Če smo se mojim nekic, ne. Tu bi rad povedal, da sem imel v svoji analizi predvideno tudi posebno poglavje o komičnih elementih v tem epu. In gotovo je to velika škoda, da sem na to pozabil, ker je bilo toliko ostalega gradiva, da preprosto je to ušlo. Ampak komični elementi v tem epu so izredno pomembni in so integralni del tega epa. To bi želel povedati. So povezani na tvojega epa. Je v veliki meri, ne samo, ampak in jih je mogoče tudi primirati recimo z antičnimi liki, recimo s Trzini. Ja. In on je recimo pisal nenehno vse svoje življenje protestna pisma vsem vladarjem, v bistvu od Franca Jožefa do Tita je ta zbirka teh pisem je ohranjena. Pisal je pisma na ta način, da je če pisal kralju Aleksandru, je recimo napisal veličanstvo kralju, kraljevine Srbo, veliko Hrvato, predvsem manjšnji slovenski, komaj čitljivo, mehno, ne, slovenšo, ne, grafična pesem, ne, likovna pesem, Carmen Figuratum, ne. In seveda je recimo potem zahteval razne stvari, ampak je besedilo, in to imam ohranjeno, oblikoval tako, da je imelo akrostik, ne,
In spoda je bilo pač navodilo, ne, dobili bomo, beri prve črke vseh zahtev in tam, če se čo povezal te prve črke, pisal drek, recimo, ne, tak je bilo, ne. In potem je recimo zgubil po drugi vojni, je potem to tudi upisal, pa so mi potem pokojnino vzeli, potem moram reči ohranjena neverjetna korespondenca, ko je potem moja oče zred tega protestiral. Mislim, to je res, so bili zelo, zelo duhoviti, recimo, ne. Ko je prišel enkrat ten sosed praša tega gospoda Novaka, rekel, Rauber se je rekel takrat, v bistvu žarnicam, ne. Ne, podaljšek je bil. Podaljšek je bil, ker si ga je dal v bistvu priključiti, ne. In v bistvu je prišel prašat, ne, rekel, ker Novak, haben Sie vielleicht einen Rauber? Pa je taj rekel, pa je zdaj rekel, Räuber habe ich nicht, aber ich habe viele Kommunisten. Ker so mu šli na živce. Grozno so mu šli na živce in v bistvu je kar naprej on tam bil, ne, to je ohranil Nemščini, recimo, ti štuci. Čeprav on je bil velik slovanski, res slovanofil, ne. Ampak, recimo, ogromno teh zgodb je pa ohranjenih v Nemščini, ne. In je on je trdil Stalin iz der Mörder der Völker. To je bila njegova deviza, ne. In zaradi tega je on imel hude spore s svojimi, recimo, otroci. In ko je on umiral, šel moj oče v bolnišnico, ne. In mu je rekel, vse veš, kaj hočem slišati. Ne, je rekel, mače, seveda ne, pa, ko pove. To je bilo leta 48, to sporo Tita potem z Stalinom, mače, ko Stalin iz der Mörder der Völker, morilec narodov. Ne, tako, sem razlezel, obrazil sem jih, ja, rekel, ponovi še enkrat. Mače, Stalin iz der Mörder der Völker. Na kaj rekel, no, zdaj pa lahko v miru umre. Kaj so zgodbe, ne? Ampak on je seveda s to svojo norostjo je seveda povzročil finančni propad družine, ki je reševal na najbolj domiselne načine, v veliki meri s kvartanjem, recimo, imeniten kvartopirc. Potem, recimo, je velik tukov biznis je bil, da je bil pooblašeni liferant krasnih morskih ježkov za zahodno-nemško, za in nasploh evropsko tržišče, zaradi tega, ker so, ker mu enkrat en tak ježek padel v špiritu alkoholu in je napil v trenutku smrti bodice in je bil absolutno boljši kot konkurenca. Recimo, tako je res izjemno, ne? Pa zdaj bomo držala za brke. To je bil res en neverjeten tip. Ampak svojo ženo je spravil v strašne stiske, ona je reševala družino. Starejši so ostali meščani, med njimi je bila fascinantna figura, je bil Gerolim Anova, ki je bil letalski as, mednarodni as, zmagoval na tekmovanjih, on je bil pravzaprav vzornik mojega očeka. Kar zadeva etična vprašanja, padel je v neki nesreči, ampak se je obnašal absolutno viteško. V prometni nesreči z avtom je priletel pod vlak, videl v zadnjem trenutku, kako ima železničar, ki je zaspal in izpustil rampe, 7 otrok in je zadnja njegova želja, da naj ne kaznujo tega železniča. Sojenje v Beogradu in v bistvu so tega že obsodili železničarja na dolgoletno zaporno kazen. Takrat se je oglasil, da si je ena gospa iz publike, ki je bila pač naša nona, njegova mati, in zahtevala sodišča, da spoštuje zadnjo voljo njenega srca. Kar je sodnik in v svobodu tega železničarja. Tako da so potem, imam časopis Beograjsko politiko z naslovnico
naslovom članka Špartanska mati pred sodiščem. In to se seveda potem prenaša tudi na te mlajše. Taka je bila usoda Lea Novaka, ena absolutno najbolj strašnih usod, za katere sem kdajkoli slišal, ki je bil skladatelj, dirigent, pianist in je bil član CK-ja, da ne bo nesporazumov, in njega je CK poslal organizirati odpor v Maribor, on je bil pa iz Maribora, se pravi, da je vedel, da gre v smrt. In ga je moj oče poskušal še prepričati, da naj bi ne šel, bila sta zmenjena na Miklošičevi. Tedanja žena mojega očeta ga je zaklenila, ker se je bala, skočil skozi okno, zaradi tega zamudil sestanki in videl zadnji svojega brata, preobrečenega kot duhovnika, na koncu vlaka, kako mu je pomahal. Popolnoma jasno vedel, da gre v smrt. Plasta mojstra maske sta se preoblačila, dajala drug drugemu alibi. To je nekaj časa užigalo, potem pa je preiskovalni sodnik enkrat rekel, se vseeno, enega izmed dvaju bom zaprl. In je potem zaprl mojega očeta. In pač gestapo je tega strica mučil dva meseca, na koncu so ga ustrelili in celoten njegov skladateljski opus je zgorel ob bombardiranju Ljubljane, ki je bil skrit v klavirju na Tržaški 45, kamor je padla ena izmed bomb letečih trnjav. Teh zgodb je pravzaprav zelo veliko, ki so strašne. Ena med njimi je tudi zgodba enega mojega bratranca, Maksa Čepiča, ki je bil tako imenovani pohorski aferi strani lastnih ljudi, žgal na žerjavici do smrti. To zgodbo je Drago Jančar, kolega, zdaj vključil tudi v svoj najnovejši roman In ljubezen tudi. Jaz jo imam seveda tudi v drugi knjigi. Skratka, teh zgodb je ogromno, so strašne. To, kar pravzaprav jaz naredim v tretji knjigi, je, da osvobodim vse te duše, ki sem jih imel rad, teže, senc zgodovine. Pripričan sem, da je peku zaznamovan zgodovino. In da če je kakšen raj, da je to pravzaprav prostor, v katerem zgodovine ni in v katerem te duše lahko živijo v svobodi tisto, kar bi same rade počele in bile. In na ta način, da nimo na tej ladji, je za svojo mater, ki je študirala petje in je zaradi nas otrok potem to glasbeno kariero pustila in za tega strica Lea, od katerega ni ostala tako rekoč niti nota, in za eno svojo teto iz bosanske veje svojega sorodstva, veliko operno pevko, nosilko eksperimentalnega opernega repertoarja 30-ih let, Bahrijo Nuri Hadžić, zgradil recimo koncertni odr, v katerem pojejo. Tako da slehernemu izmed teh akterjev dam svobodo, da se končno naigra in da je tisto, kar pravzaprav je v svojem najglobljem bistvu je. Tu je neka
osnovna logika te tretje knjige, ki je zaradi tega malce nadrealistična, zelo igriva, obenem pa srhljiva. Prihod partizanov v Ljubljano. Prihod partizanov v Ljubljano je bil za mojega očeta, ki je bil seveda bojevnik, nekaj najbolj grenkega. In ta njegov opis, jaz sem to zelo zvesto povzel po njegovem tekstu, ki je bil objavljen v zborniku takoj po, pravzaprav, zelo hitro po osvoboditvi, v katerem on piše recimo o zelo natančno o napadu na Lož, ki je bila prva velika akcija slovenskih partizanov, bilo 59, med organizatorji so bili Stane Semič Daki, starojugoslovanski kraljevi oficir Ljubo Šercer kot komandanta in kot komisarja naš pokojni profesor Dušan Pirjevec-Ahac in moj oče. Razen Šercerja in Dakija nihče ni imel vojaških izkušenj, vsi so prvič streljali, akcija je bila uspešna, ampak takrat je napadel najhujši sneg 20. stoletja, so jih italijanski alpinci lovili in le manjšina teh borcev je sploh preživela. Od takrat tudi ta tragična zgodba Dušana Pirjevca, ki je skupino borcev v hudem snegu šel do neke vile, kjer so zaspali in so bili izdani, obkoljeni. On je edini, ki se je rešil in ga je to peklilo vse življenje. In v njegovih spominih, ki sem jih urejal, je potem risal tlor iz te hiše, da bi si lahko razložil, kako je to možno, da je on pravzaprav edini. Se rešil, pa kot poveljnik pravzaprav ne bi smel biti tisti, ki bi preživel vsi njegovi borci pa so padli. Tu je potem ta opis mojega očeta, ki seveda zelo odstopa od uradnega zgodovinopisja, govori o velikem triumfu. On govori o pravzaprav, da je bil oropan lepote. Prišel je konec vojne in kjerkoli smo hodili, so nas navdušeni ljudje zasipali s cvetjem. Gledal sem borce, ki so se uprli največji sili, kar se jih je kdajkoli zbralo. 4 leta štetje partizanskega koledarja smo se bojevali za ta trenutek, praznik zmage, vrh, zenit, poletje naših življenj. Utrujenih obrazov smo se smehljali skozi pajčolane cvetja, a se nisem znal znebiti občutka, da korakamo v prazni. Rokovali smo se, nazdravljali, v srcih pa čutili skriti prizvok grenkobe. 4 leta smo čakali na zmagoslavn dan pohod v Ljubljano. Niti nevarnost nas ni odvrnila, da se ne bi zbrali 9. maja na Kongresnem trgu. Ko smo ta dan po 4 letih krvavenja končno dočakali, pa je bil drugačen, kot smo pričakovali. Vse za manj. Vse to me je pustilo hladnega, vrsta slab cvetlic in sos in smeha in mahanja z robci, prazna dlan, kakor da je bilo vse to zabrisano v megli. Navdal me je občutek nezaceljene praznote, ker vojna se nam je zagrizla v meso in kri. Kako naj zdaj živimo? Nismo več vajeni toplote meščanskih stanovanj, banalnosti denarja. Zmagali smo. A po vseh letih neizprosne trdote smo nekaj izgubili. Kot bi padel bok z oltarja. Stali smo na Kongresnem trgu in poslušali, kako nas v imenu množice pojoče nagovarja
veliki pesnik. Nas, osvoboditelje, ki smo tam stali, prazni in zmedeni, oropani lepoti. Potem recimo sledi pesem, ki pravzaprav recimo zaznamuje neko njegovo osebno kalvarijo, pa seveda tudi problem moje starejše sestre, ki jo je osvobodilna fronta skrila v eno družino v Piranu in tja je potem moj oče šel iz džipa, ko je bil komandant Radija Svobodni Trst med tistimi 40 dnevi, ko so partizani osvobodili Trst. Nad morjem iz odsevov se je že zgostil veter. Ko sta se s prašnim džipom hitro bližala Piranu, prvič po vojni, kot v nekem davnem, daljnem snu, ga je voznik vprašal, koga iščeš? Svojo hčer. Ime Živa. Starost 5 let. Kako izgleda? Ne vem. Nepredstavljiva. Koliko odsotnosti zdrži srce in koliko brazgotin spomin. Toliko, kot je molka v vojščakovih besedah. Nisem je videl 4 leta. A najbrž je taka, kot tista plavolasa deklica, ki tam stoji. Stala je na punti, prestrašena, kot da nekoga čaka. S fotografijo v rokah. Njegovo staro sliko. Objela sta se. Obema je bilo nerodno. Nič hudega. Nadomestil bo primankljaj dotikov. A telo ničesar ne pozabi. Srce je usodno zavezano bližini. Vojna se nikoli ne konča. Nobenih ran ni možno zaceliti. Deklica je zrla vanj svojega prvega in najbližjega tujca. Prekleta vojna. Ko se je nad Piranom zgoščeval večer, je vedel, da je zamudil svojo hčer. Seveda so te rane, te vojne jasno. Tudi drugačne, še strašnejše in evo, ne preberem eno od teh pesmi. Imenoval te bom Andrej Tomaš Franc Stane Tone. Imenoval te bom kar Janez, ker si mi tako blizu, kakor vsi dedje, strici in bratranci Janezi. Tone betona so zmetali nad te. Skrici, pripet v nizu krvavečih zapesti z bodečo žico, si omahnil tja noter. Globoko skrit si me vseeno našel. Sezu si škornje, vse dokumente so ti vzeli, dahnil si sapo, svoj poslednji podpis, umlačen zrak poletnega večera in si kot žeben na dlani skrival glavnik, darilo deklice, zadnji znak, kdo si. Imenoval jo bom Alenka Francka Nada. Imenoval jo bom kar Ana po svoji materi. Mrak je padal izpod neba in mrak je padal iz prepada, ko si manj padal. Zadnjimi močmi si stiskal dlan, v njej glavnik, da bi te po njem prepoznala Alenka Francka Nada. Ana s kožo kakor lan, s preplašenimi gibi srne in zelenimi očmi, Ana, ki ti je dala ta glavnik, bo skozi smrtno slano kusov zaspoznala, da si mislil name. Luči bledijo in imena na grobovih. Alenka Francka Nada. Ne vem, ali je Ana našla svoj glavnik med strtimi koščicami dlani. Jaz sem ga našel. Dolgo me je čakal. Dolgo, predolgo si me čakal, Andrej, Tomaš, Franc, Stane, Tone. Sredi mraka, kamor si nisem upal, tja, med vaše, jaz sin naše svetlobe, ki ti ni priznala jutra. Danes sem našel tvoj glavnik, to nežno Anino darilo, to tvoje zadnje nežno sporočilo Ani
in ga kot žebel stiskam v tej nevedni potni dlani in ga bom nosil zdaj in zmeraj v teh in vseh prostorih moj jaz. Tukaj recimo je med drugim pesem o škodnih, recimo, partizanskih škodnih mojega očeta, ki jih še zmeraj hranim, občasno zloščim. Na polici za čevlje stojijo očetovi škodni. Pravzaprav so le škorlički. Bil je bolj mičkan možakar, kot bi šlo za otroško številko. Premajhni se zame. V njih je prekorakal dolensko in notransko, belo krajino in dolomite, kočevsko in trs. V njih je paradiral skozi belo, svobodno Ljubljano. In je toliko hodil, da si je prisegel, da nikdar in nikamor več ne bo šel peš. In obljubo je držal. In odtle so se škorni prašili na stari ulici. Po očetovi smrti sem jih podedoval jaz, prvorojenec, občasnih zloši, ker so očetovi in ker so partizanski, ker so to očetovi partizanski škodi. A obuti jih ne morem, preveliki so zame. Sledijo recimo pesem Oda rdečim danskim škornčkem moje none, recimo. Mogoče je čas, da sklenem za nami, za menoj ostaja le ta zgodba. O, da bi ne bila usoda strah pogin. Kaj bi dal, da bi ne bila znak sram obsodba? Za vaju dva otroka, za vse vas otroci, še nerojeni, pred zgodovino srečno bosi. Tu je naš prvi temeljni spomin in zadnja slutnja in vmes letenje let. Ta zgodba, vse sanje in sinje in vse. Radost, groza, ves človeški svet. Preberite jo in odložite v noč. Občasno se vrnite sem nazaj, na to pa le naprej. Jaz sem nekoč. Ta zgodba je slovo, poljub, smehljaj. Nekoč je oče zgodb neznanski kraj začetka in zaključka. Kraj poti. Nekoč je zdavnaj in zmeraj in zdaj. Nekoč je čas in glas pravljic. Zveni v nas na vekomaj spomin otrok. Nekoč poraja vse, kar je in ni. Nekoč se vedno vrača večni krok. Beseda je, ki sveti v somrak in zvenom pomiri naš strah in jok. Nekoč je Bog, ki žene vrtiljak. To je zadnja pesem prvega. Zadnja pesem druge knjige je pravzaprav posvečena mojemu očetu. Izključim računalnik. Brško monitor ugasne, skopni napis The 20th Century Fox, zapre se računalniški program The Help. Anteja ni več. Danteja ni več. Ekran mi vrača lasne postarane poteze. Skozi okno zvem reklamo Shell in slišim razglašeno lajnasto pijansko petje iz bližnje restauracije. Mentalni naturel potrošnikov. Odštevajo sekunde zadnje štetje starega leta. Sam tu jemljem slovo od strašnega stoletja. Enako so prepevali, ko je umiral oče. Svet je še tu. Očetovo zgodbo sem upesnil in zgrešil. Zakleto ostaja moja zgodba, ki jo pojem večni sin poražen. A še je čas. Očeta ni več. Ni več lepega dekleta, ki je bila moja mati. Oblekel se bom pražnje za novo leto, zato še nepopisano desetletje za čas, ki se začenja.
za naju mo. Križem kražem bom prekoloratil vesoljni stari kontinent, da bi zaplesal stavo, da bi plesal, plesal, plesal ta ples spomina in ranljivega telesa, ta ples pozabe in nesmrtnega slovesa, ta ples, ki je polet in veter in poletje, ta ples, ki sva drug drugemu edini ogenj in imetje. Na to bova izčrpana ležala pod zavetjem ledenih sonc, razgaljena pred smrtjo in poslušala šum krvi in lastno, hlastno dihanje, to tiho nihanje, to najtišje vetje vonju, to neslišno petje in skozi ta naj neponovljiv večer bova strmela v večen več, skozi na smrt odprta vrata, v svetlo smer nepovrata, v neznanski mrak, ker žari o zvezden vrtiljak. Tako kot je pri Danteju zadnja beseda zvezde, v vseh treh delih božanske komedije, tako je pri meni vrtiljak. In zdaj še konec tretje knjige. In zdaj je skrajni čas, da se ustavim. Upesnil sem zemljevide domotožja, blesk krajev izgubljenih v daljavi let, znova najdenih sred sanj, okrožja zvenečih stihov rajskega spomina. Priklica v čas očetov vseh orožja in strah vseh žrtov, ki jih zgodovina šteje le kot množinski samostanek. Iz od pozabe rešil podrobnosti in na neznanem grobu žgal ime in žalni plamen. Prezrti vrnil dostojanstvo, ljubezni vers, skupnosti vez in karnim slovenskim časom čist, lep tekst, ep, članstvo malega naroda v klubu velike zgodbe. Teh 40.000 stihov je jamstvo, da bo spomin odmeval v prihodnje. V pesmi drobnega očeta Anteja pogum močnejši od pasti usode zakonov zgodovine. Priklical Danteja naj mi pomaga pesniti drugače, kot je on sam, premagati gigante. Ja, res je že skrajni čas, da se ustavim. Ne morem več, življenje mi gre v franže. Rad bi v miru gledal zvezde v višavi. In ko parkiram avto v ograji, ti zgrabiš vrečke s svežimi živili in že hitiš kot vrata, ki sva jih tolikokrat odpirala in po sili razmer zapirala in za katera zdaj nič ne kaže, da bi se pod nje skrili grožnja in groza. Le časovna mira, ki soncu podeli za ton. Nepovrat je še daleč, lesenca predvečera, ki se zavratno plazi do teh vrat, ki varujejo najeno ustrajanje. Golobi les, ki je vse globlji, in ga naenkrat prevode prva zvezda in žerajanje o zvezdi trese temni svob, neskončno bleščeče in drhteče, večno trajanje. In ko parkiram avto ob ograji izčrpano dolgega potovanja, uzrem lestence zvezd v daljnih krajih, kjer sem še pravkar bil. Tako brez danja prostranstva se odprejo lepo noči in daleč od umetnega bleščanja vseh mest. Kako se zvezdno mleko toči z nevidnega oboka, sem otrok občudoval na morjih in pobočjih gora, pod toplim davnim varstvom rok očeta v naročju mame. Hčeri in sinu sem razkazoval obok, ko sta bila otroka, v večerjih čudno drugačnih, a povsem enakih. Kako sem si želel, da bi izmeril zvezdna prostranstva. Svojimi koraki pa zdaj primerim, in še to še paje, pa zdaj premorem, in še to še petaje, le ravno cesto onstran vegaste ograje, samo obseg koritenskega polja, kjer sem doma po vseh selitvah krajev in časov. Sredi alpskega okolja sem tuj, a sem tu in povsod doma. Izliv Save v Donavo,
in izvir vesolja bosta oba vekomaj moj dom. Sem, kar bom, duša. Sem vse, kar sem kdajkoli bil. Prihodnost prednikov, spomin potomcev. Prinašam zgodbe, mitoman, slastno kriv za štreno vozlo in nesrečni koncev, napačne vzorce, strgano in zmeraj znova nadaljevano nit, ki je zdaj živo, svetlo pletivo, tkivo tega večera. Zvončkljanje loncov iz kuhinje prekine to sanjarjenje. Moj ritual na cilju potovanj, na koncu vseh knjig. Tvoj glas prekine to postavanje pod nebo. Pesnik šteje zvezde, proletariat se ve ženski, pa kuha. Blef, pretvarjanje. Ala, pribor na mizo. Kot že toliko krat naredim obred krožnikov v vilici nožev in pak odprem buteljko 15 karatnega zlata. V vazo rešim sveže rože. Začutim hlad, ki veje izpod vrat. Izjemoma prižgem očetovo svečo. Njen šibki plamen stran odriva mrak. Zdaj vem. Začutim presunljivo srečo. Jaz, ti, vsi mi, slednja duša je le prak. Ni nepovrata, so le vrata. Otrok, mož, duša, grem skoznje in sedem na večni vrtiljak.